Ja. Naš slovenski je znan, ali pa manj znan, ne vem, pisec, izrekel in pesmi, je rekel definicijo uspeha, ki je meni zelo všeč. Uspel ni, kdo je uspešen, uspel je, kdo je srečen. Ok. Ja. Srečo se tudi vsak sam predstavlja in zgradi. Tako, ja, hvala, evo, super misel. Zdaj, jaz imam eno tako navado, bom rekel, da vedno strmim za tem, da bi bile izjave, ki jih imamo, autentične. Sreča je izredno pomembna, ne. Dostkrat pa nima z uspehom kaj dost skupnega. Zato, ker smo srečni lahko kar tako, ker sreča je občutek v nas. Srečen bi bilo fajn, če bi bil vsak, a ne? Ni pa treba, da bi bil vedno. Recimo, spomnim se, kad je ena oseba prišla k meni na svetovanje osebno. Ona se nekomu, povej, kaj je tvoj cilj? Zakaj si prišla na ta coaching? In je rekla, zato, ker bi bila rada skozi srečna, a ne? Se nekaj, a imaš mamo? Prav imam. Se rekel, imaš rada? Imam. Se rekel, kaj pa, če ta mama umre? Pa me pa gleda, prav, ko to misliš? Se rekel, ne, če ti mama umre, bo srečna. Pravi, ne bom, a ne? Se rekel, ne, kaj pa boš? Je žalostno bom. Se rekel, a ni to normalno? Ok? Se pravi, in ni normalno, da smo skozi srečni. Tisto, kar je del zdravja, je, da smo autentični. Razumete? Se pravi, če imaš razlog za srečo, bodi srečen. Če imaš razlog za žalovanje, žaluj. A ne? Človek se mora dejansko predati, rekel, nekemu toku svojih občutkov, a ne? Drugače pa je sreča zelo pomembna, a ne? Sreča je pa narobe razumljena. Ponovati je srečo ljudje dajo na koncu neke svoje strategije in si rečejo, če bom naredil to, pa če mi bo ratalo to, pa če bom to, pa če bom to, pa če bom naredil to, pa na koncu jim pa lahko dovolil, da sem srečen, a ne? Pa pa nema nekaj dela, gre za neke odnose ali karkoli, pa je skozi se srečen do tam do nekaj 5 minut, pa je pa tam doživi nekaj vrhunc, pa je pa srečen 2 dni, pa je pa spet nesrečen, a ne? A ste daj to bazil, da ljudje počnejo, a ne? In zato vam povem, da v resnici za srečo rate samo dovoljenje. Pa rečete, klinc, jaz bom sreča, tudi dan, če še nima denarja, pa biznis začenam, vse en, če še ga nisem dosegel tistega, kar hoče. Ampak bom srečen, ne? Srečen sem lahko, sem živ, srečen sem, ker imam dobre ideje, srečen imam, kaj delam, srečen sem, ker imam prve stranke, srečen sem lahko kar tako, sam zato, da sem uredil sam s sabo. Ne? In potem lahko cel čas potuješ srečen proti tistemu, kar na koncu delaš. Ne? In v resnici bi to lahko tudi razumeli tisto, kar rečejo, cilj ni pomemben, pot je pomembna. Sedaj je to slišali, to je taka pozitična premisa. Ne? No, jaz vam spet rekel, cilj je pomemben, ne? Vendar ne smete razumeti cilja čisto nič drugače, kot tablo, ko potujete v nek kraj. Recimo, ko jaz grem iz Kranja v Ljubljano, pa pridem tamle do krajevne table Ljubljana, kaj zdaj naredim? Se ustavim, se usedem za tablo, pa rečem, srečen sem, Ljubljano sem dosegel. Kaj je krajevna tabla? Krajevna tabla je orientacija, zato da jaz vem svoje potovanje organizirati. In tako moramo to cilje videti. Ne? Ampak dejansko bi pa rekel, dajte po poti do ciljev si kar dovolj, da ste že srečni, tudi če jih še niste dosegli. Neverjetno ljudje več dosežejo, če so ok sami sabo pa srečni, ko nekam potujejo. Če boste pa imeli dober razlog za žalovanje, recimo pa tudi žalujte, ni noben problem o tem, a se strinjate. Tako da bodimo autentični. Tako da ful, hvala Natalija za to misel.